Jaz se še zmeraj sprašavam, zakaj ima človek zadnjico? Pozabimo na vso šporkarijo in na politiko. Evo to, to, velika veselica, to bi bilo zagreto. Ampak mora biti veliko ljudi in veliko muzikantov, vsi v bogatih narodnih nošah. Jaz mogoče nimam prave vere. Velik vere je v meni, velik. Sam pri meni je drugač kot pri drugih ljudeh. A zakaj? Ja, zaradi Lidička, jasen. A ne Lidičko, kar pustim, ko grem k vaš? Zdaj si lahko taknil svoj prst v mojo malo zakladnico. To je vsake druga, kot pa suhe žible, ki jih v spodnem peritu skrivajo druge babnice. Ti si ženska za vse življenje, ji reče. Nisem znala, da si tešen, nasramen, stranišnji gost, pa daj neki, no. Ma kaj da vidiš, da Erna in Butirček zdaj sedita v krp in to zmeram bolj intimno. Mariča, še, in jo spodbujajo k naslednjem stranišu. Tam že čaka gospod župnik in svet maha s tistim gumijastim rokavicam. Radostni ljudje pa vzklikajo, Mariča dela brez, Mariča dela brez. Greta ne ve nič druzga, kot da glasno zarjove in slibe teče z gubca. Halerora gre naravnost proti Greti in jih še nekaj prmaže, tako da je padela sula čist dol po tlih. Noter, pa vrže neki na tla pa reče, čigavo je to, vas je truplo. Lidička! Lidička! Tamle, ja, tamle vidi devica Marija. Ja, ga se mora nojen svetenu prikazat. In ni pa večja od stenice. Jezus Marija, kako ona prijazna.